Lepo pozdravljena, pozdravljen v že 18. videu Mobtel informira, kjer ti danes predstavim dva telefončka, ki jih lahko dobiš po modri ceni do konca aprila. Na koncu pa ti povem še, kakšno darilo te čaka ob samem nakupu. Za telefončka Samsung Galaxy S21 5G in za telefonček Galaxy A32 5G. V to modro ponudbo pa spada tudi stara verzija Galaxy A32 brez 5G. Samsung Galaxy A32 5G omogoča novo izkušnjo deljenja vsebin, prenosa in souporabe zaradi novega, hitrejšega 5G omrežja. Je telefon za 128 GB vgrajenega spomina in 4 GB delovnega spomina, ima pa tudi 8-jedrni procesor. Ima 4 glavne kamere, širokokotna z 48 megapiksli, ultra širokokotno z 28, makro z 5 in globinsko kamero z 2 megapikseloma. Ponaša se z zmogljivo baterijo s kar 5000 mAh in funkcijo hitrega polnjenja. Tvoje lahko že od 5,69 € na mesec, kar je odlična cena za tako zmogljiv telefon. Sama primerjava s staro verzijo A32, ki je tudi v modri ponudbi, pa je pri tem, da je v bistvu 5G serija malenkost večja in težja, medtem ko ima stara serija brez 5G malce boljši aparat. Samsung Galaxy S21 5G je zelo zmogljiv telefon zadnje S Samsungove serije in ima poleg najhitrejšega omrežja 5G še 128 GB vgrajenega spomina, 8 GB delovnega spomina, brezkončni zaslon, visoke ločljivosti in z dinamičnim osveževanjem, zadnjo trojno kamero s 64 megapiksli, širokokotno z 12 megapiksli in ultra širokokotno z 12 megapiksli, ki omogočajo 30x prostorsko in 3x optično povečavo. Omogoča snemanje videa v 8K ločljivosti, baterijo s 4000 mAh in še. Poleg samega aparata, po ugodni modri ceni, že od slabih 26 € na mesec, pa lahko ob nakupu do jutri in ob registraciji do konec meseca prejme še uro Galaxy Watch Active 2 in 3-letno garancijo na novi mobitel. No tako, zdaj pa sam pohiti v naše poslovalnice, ki so odprte in si zagotovi svoj telefon po modri ceni. Ob nakupu pametnega telefona pa te čaka še naše Mobtel brezplačno darilo in sicer Bluetooth slušalka. Vse, kar moraš narediti je, da greš na naš blog in si preneseš na svoj pametni telefon ali pa računalnik tale kuponček, ga natisneš ali pa si daš print screen in ga pokažeš našemu prodajalcu v prodajalki in mi ti slušalko podarimo, da bo pot še bolj enostavna pa še bolj varna.